Pozdravljeni, jaz sem Urh, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes je spet zelo poseben dan, tako kot vedno, kot sem že velikrat povedal, zaradi tega, ker bo ta video dejansko objavljen ne toliko za časom, odkar je bil sneman. Ne bom preveč dolgovezil, zaradi tega, ker imamo danes zelo posebnega gosta, ki se mu kaj da mudi domov in nimamo veliko časa zaradi tega. Ampak, kakor vidite, imam tukaj eno gigantsko Lego kocko, ki ni Lego kocka, ampak škatla. Za Lego kocke. Zakaj so spet Lego kocke v videu? Zaradi tega, ker bomo danes snemali en ful dober challenge ali izziv, kot se zelo rado uporablja v slovenski YouTube terminologiji. In sicer Lego challenge. Sploh nima imena. Kaj se ti zdi to dobra ideja? Kaj? Da je ime Lego challenge. Ja, pa dobro. Point Lego challenge je to, da se tekmuje, kdo zgradi boljšo stvar, pravila so pa sledeča. Imeli bomo tri tematike, pri vsaki boš imel 4 minute, da sestavaš čim boljši model iz Lego kock, ki so tukaj noter, na konc pa sledi glasovanje, ga boste opravili vi. Tako da gledajte do konca in glasujte, ker brez vas ne bomo mogli narediti nadaljevanja. Ker obviously ne moram snemati takih challenge-ov sam, ker s kom ne tekmujem, samim sabo, ne. Imamo danes, kot sem že prej povedal, zelo posebnega gosta, ki ste ga delno spoznali že v prejšnjem videu. Z nami je, dragi dame in gospodje. Kako ne te predstavim? To je Ela! Pozdravljena! Kako je biti prvič v življenju pred kamero? Kako pa veš, da sem prvič v življenju pred kamero? Sam res. Mogoče imam pa svoj kanal. Ne, to vem, da nimaš. Si pa bila v... Bila je že v filmu, seriji, Nadaljevanki. Ja. Gospod profesor? Ja. Tako se reče. Nisem je gledal. Nje, gledal sem serijo. Ne, hecam se. Ja, jaz sem famous actor. Kakor ste vedeli že sami, ker ste jo totally poznali že odprej. Nač, cool. Me veseli, da si že navajena youtuberskega življenja, vsaj deloma. Tako da, greva začet? Sure. Ok, s pravili si bila seznanjena, če si poslušala, če ne je tvoj problem. To so Lego kocke. What? To pa prvič vidim. Ela, ja? Kaj je prva tematika, na katero bova se stavljala Lego kocke? Božič! Že? Ja, a ni prva Božič? Ja, se je sam še 30 dni na Božič. Ja, sem mislila, da bi bilo to kinda suitable, tako kot joke, zaradi tega, ker trgovine so bile božično opremljene že en mesec nazaj, pa se ni niti december še začel. Tako da bo prva tematika taka božična, ker je zelo... Za vsak slučaj, če bom slučajno rabil en mesec, da zajde tam ta video, da bo relevantno, goddammit. Da bom timer na svoji urci, vi ga boste videli na zaslonu, ker sem cool cool in zari tam vse te stvari noter. Čak. Čak, jaz se še nisem spomnil. Ja, jaz se tudi nisem. Oh, shit. Ampak, a znaš lahko tako, da vidva, koliko je časa? Lahko ja. Okej, okej, a si? Ne, nisem. Jaz, ne, super. 3, 4, zdaj. What the fuck? Ja, vi pa dobro gledajte, zaradi tega, ker boste vi ocenjevali, ne jaz. A lahko? In ona. Zakaj ni? Zakaj ni nobenih kocke, trabaš? Ne, ker nisem malo zapravo pomagal. Ne, nisem, ne znam. Vse oni ne vejo. 17 sekund. Oh, what? What? F**k. A to ne gre vse na njega. Ops. F**k. A? A pa kaj je, kaj konc moraš da troki gor in kar je je? Kje sem? Aaaa! Prej se! Tako je konc in konc! Ufaj! Ufaj! Vse bo prvi. A bi ti prva začela? Ne, lahko ti začela. A jaz prvi začnem? Ja. Ne, da ti. Okej. Jaz sem naredila za božično tematiko smrečico, kaj je malo deformirana, zaradi tega, ker je rasla v tem environmentu, kjer je pač zrak onesnažen, a ne? In zato je malo tako boga. Ampak ima lučke, pa gor tisto zvezdico, karkoli že je, pa zraven darilo.
darilo je pa vijolična, ker je pač to moja najlepša barva. Jaz nisem zares kaj dosti kompliciral glede tega, kaj bi naredil, zaradi tega, ker niti nisem imel časa, da bi se spomnil še kaj bi to bilo, tako da so bili moji možgani like. Kaj pa da stvar, na katero pomisliš, ko slišiš besedo Božič? Na Božička. In zato sem naredil Božička, ki se zgleda defektno. Ampak zgleda kot Božiček, ker se mi zdi, da je po svoje že. Pa me malo skušal. Se mi zdi, da se mu ful pozna to, da dejansko prihaja iz družine škratov, ker pač je tak škrat, ampak se mu dodal še darilo zraven, ker Božiček prinaša darila, je pa modro z vijolično pentljico, zaradi tega, ker je to Iljina najljubša barva. Drugače sem hotela narediti to kapco, sem pa nisem našla bele kucke. Tako da ja. Jaz porabim. Ja. Ja, veli, ful ne veli. Cool. Ok, prizaj sem. Ok. To je ga gor. Ok. To je tako zdaj skup. Dejansko, ja. No, to sta najna modela in zdaj v bistvu čist na vas, kdo je zgradil boljšega. Ampak ne še napisati zdaj, zaradi tega, ker bomo imeli še dve tematiki in pol boste razglasili skupaj. A kao, overall? Ja, valjda. In sej, če nekdo reče, da sem zdaj jaz boljši, pa boš to naslednjo ti boljše, pa spet jaz, pa sem obišli zmagal. Ne, ja, ne, ja, ok, cool. Ok, Ela. Ja. Kaj je naslednja tematika? Hrana! Jej! Hrana, hrana live. A karkol? Karkol. Karkol. Za pojest. Za pojest. Ja. Kaj pa, če si ful čudan in ješ? Ne. Ok. Spet ne bova odlašala in greva direktno na grejanje, ali si se slučajno že pripravila, kaj boš naredila, ne? Ja, jaz že vem, kaj bom. 3-4 zdaj. Jaz se nisem, nimam pojma, kaj ne zgradim. Ej, pa, delo! A boš slučajno naredila banano. Ja. Belo bi s tebi mogel biti. Bej. Če si same zelene kocke vzela. Ja, zelene, ja. Rumene, jaz imam zelene. Oči, grozen je. O ne! Čak, o ne. Pala! Jež! The final. O ne, to bo... Oh, stop. Ela. Ej, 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 ti si mene napadala prej. Ok, če ne uganete, kaj je to, pol... Najbrž ste še v vrtcu. Tu je banana in tu je jabolko. In ja, ta jabolk je malo gnil, ker je padel na tla. Tazga dobiš v žitu za bon. Iskreno sem zelo neponosen na to, kar sem naredil zdaj. Ampak to je to, upam, da se prepozna, kaj je. Delal sem hruško, videl sem zeleno barvo, bilo je veliko zelenih kovc, ki so bi tako... Kjero sadje je zeleno in zelena je hruška, tako da tukaj je hruška. Dozdraven sem pa poskušal dodati še češanco za bonus, ne vem zakaj, ker... Ker sem jaz dva naredila. Možno. In mi je porabila. Točen to rdečo kocko, ki sem jo iskal. Hvala, pa kako so cute drugač. Nehaj delati propagando s svojim izdelkom, med tem, kar jaz predstavljam svojega. Tole so rezultati drugega kroga. Mečkem bolj wanky, kot ono prej bi rekel. Ne pa! Govor zase, jaz sem bolj ponosna na svoje. Bolj si ponosna na svojo banano in gnilo jabolko, kot na božično smrekco. Če želite, da zmagajo moji, glasujte en. Shut up! O, to sem preiskala! Ja, too bad. Well, in zdaj... Well. Finalna runda. Če slučajno niste odločeni med mano ali pa Elo, boste zdaj lahko potrdili svojo hipotezo. Da jaz zmagam. Ne! Ela, lahko z nami deliš zadnji challenge, zadnjo tematiko. A, ne, vrede. Ni. Okej. Pač random je, tako da ni niti teme. Oh. Sprav karkol. Whatever. Lahko sestava karkol nam opade na pamet. Si pripravljena na random challenge? Random Lego challenge. Cool. 3-4 zdaj. Wow.
kar zdaj perfektne rabu. Ja, ok, hvala. I hope. Wow, hej! What, you sneaky! Sekund. What? Ja. Oh, ne, meni se razpada ur. Ne, ne, to ne vela. Ne! Ne! Oh, Lord, have mercy on my soul. Ne! Če mi razpada. Ovo ne vem, kaj sem naredila. Veš, kaj si naredila? Yeah. Torej, moj original plan je bil, da naredim sladoled in sem hodila tako še češnjico narediti, to kocko, a ne, in vse, ampak pa mi je me začel razpadati, tako da zdaj je to sladoled, ki se topi. Ker se dejansko stopil in yeah. Padel na tla. Ja. Yeah. Jaz sem bil full confused in nisem zares vedel, kaj hočem narediti od začetka in pa sem bil nekje na polovici tako ono, oh, ok, v bistvu bom to naredil zaradi tega, ker to nekako tako zgleda. In sem naredil borovnico. What? Rečkaj modra in ima obraz in je cute in to je vse, kar je važno, pa to je radio. Zmislila, kdo? To je radio. Zmislila, da je to kaj iz Minecrafta. Oh, ne. Čeprav bi lahko mogoče bilo iz Papa Louis. To je ful stara igrca, če si kdaj igral Papa Louis, plus 10 točk slabo. Ja, to je zares vse. Upam, da ste dobili vašega favorita, ali bo to stopljeni sladoled, ali borovnica, ki posluša radio, pa še vse ostalo, kar smo naredila. Dol bom komentiral najni obe imeni. Dol bom komentiral na eni obe imeni, tako da lahko sam lajkate, a je zmagala Ela, ali sem zmagal jaz, pa bom v naslednjem videu povedal zmagovalca. Also, pozabila sem se s vama, kaj bo naredil poraženec. Tako da je to tudi na vas. Napišite dol v komentarjih, kaj mora narediti on, kaj bo zgubil. Če Urk zgubi lahko kaj tako. Ne, ne, ne. Če pa jaz ne, ne, vam prosim milostljivi bota, jaz sem gost na tem kanalu. Shut up, gost ima imuniteto. Kazen naj bo univerzalna in ona, ki bo imela največ lajkov, bo izbrana. Sem to je kaj na skeli. Ja. Zelo out of control. Bo, Ja, tako da bodite milostljivi, lepo prosim. To je vse, ja, najlepša hvala za vaš ogled, najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste jih zapravili za ta video, za dva modela, ki v svojih 19 plus letih sestavljata Lego kocke. Bi še kaj dodala, preden se ta video konča. Ja, gost ima imuniteto in mora gost vedno zmagati. A hočeš, da se zdaj umaknem in prepustim svojo Lego zmago tebi? Čak, bo Urk šel zdaj domov, pa bom jaz prevozil. U lajfu, pa se sem že doma, what? Mi je taka natrebila. Šor. Najlepša hvala za vaš ogled, se vidimo naslednjič. Čau. You had one job.